zapletno se skupaj, to je področje regionalne razvojne lokalne samouprava. Torej nekaj obljube iz koalicijske pogodbe. Področje lokalne samouprave in pa regionalne razvoje, kaj dosti obljub ni bilo, vseeno sem tri našel. Namreč prva obljuba je bila, da bodo spremenili zakonodaje z področja lokalne samouprave v tem enem letu. Rekli so, da bodo redefinirali pristojnosti in pa tudi področje nezdružljivosti funkcij, nove lastne vire občin, da bi naj določili, da bodo občine predpisovali te davščine, ter da bodo krepili in spodbojali programsko zaokrožene proračune občine. Ta beseda programsko, danes smo slišali, je zelo priljubljena v tej vladni koaliciji. In kaj se dogaja? Trenutna zakonodaja, ki je v postopku, kar se tiče lokalne zakona, spremni dobite zakona o lokalni samoupravi, se ukvarja preprosto z tehnikalijem. Torej, problem, ki je nastal v eni občini, se za spremembo zakonodaje poskuša rešiti. Takšne zadeve, kot so, kaj se zgodi, če občinski svet molči, kakšna odstopna izjava mora biti mestnega svetnika, občinskega svetnika, prave tehnikalije s tistimi vsebinskimi zadevami, ki pomagale lokalni skupnosti za boljše poslovanje in delovanje, pa seveda ni. Verjamem, da bodo v prihodnosti seveda večkrat spreminjali to zakonodajo. O tem bo verjetno večkrat povedal tudi naš parlamentarni govornik. Druga obljuba, stimulirali bodo črpanje sredstev iz Evropske unije na področju občin in pa medobčinski ravni. Področje zelo v redu, ampak dogaja se pa zelo nekaj hudega, ki bo imelo dolgoročne posledice na področju lokalne samouprave. Kot veste, prejšnja vlada je izpogajala približno 4,5 milijarde evrov iz naslova sredstev kohezijske politike, 4 operativnih programov, vse polno prioritet. In kaj se dogaja? Dogaja se to, da ta denar očitno nekaj je, država ga uporablja mogoče za druge potrebe in ga ne da pravočasno lokalni skupnosti, pa tudi gospodarskim družbam, ki se prijavljajo na te razpise. Kakšne posledice to ima? Posledice seveda za lokalno skupnost, da mora sama zalagati sredstva, ki jih vzame jih tam, kjer jih lahko, pri socialnih transferih, družbenih dejavnosti, pa tam jih ne more, vzame jih lahko le pri investicijah. Kaj to pomeni za občino spet? To pomeni, da se reže veja, na kateri sedi. Če ne investiraš, podjetje ne dobijo delo, ni komunalnega prihodka iz komunalnega prispevka, ni nadomestila za uporabo osnovnega zemljišča, torej tistih največjih izvirnih prihodkov, ki jih občinski proračun ima, mogoče ni tudi toliko kapitalskih prihodkov od nakupa zemljišč občinskih, ko pride investitorji. To spet pomeni, da je manj prihodkov v občinski proračun, ampak to se vidi pomeni naslednje leto. Torej to, da kasneje država da sredstva, evropska sredstva iz teh razpisov v lokalni skupnosti, ima posledico vleče za sabo kasnejše seveda probleme na občinah. Poleg tega že sklenjene pogodbe, ki jih imajo občine za različne projekte, za ta sredstva preprosto jih ne dobijo. Oziroma jih dobijo za ostankom. To spet pomeni tisto, kot sem prej govoril, torej zalaganje sredstev sami iz občinskega proračuna. Tretja obljuba iz koalicijske pogodbe je, da se bodo posebej posvetili oblikovanju in izvedbi razvojnih projektov v statistično najmanj razvitih regijah. Pozornost območjem, ki zaostajajo v razvoju, vendar tudi mestom kot generatorjem gospodarske rasti. Kasneje boste videli zakon o glavnem mestu, očitno smo mislili, da je mesto samo glavno mesto, ampak to, da bi naj pripravljali razvojne projekte za najmanj razvite regije, tu zadeva tudi šepa. Prejšnja vlada jim je dala dobro popotnico z resolucijskimi projekti za razvoj regijskih središč, ki na mnogih področjih stagnirajo, torej stojijo. Za ilustracijo, sam sem predsednik komisije za resolucijski projekt Oko iz Pomurja in Ministrstvo za gospodarstvo skliče sestanek o tem projektu, na sestanek pa povabijo ene ljudi iz ene organizacije, ki vrši tehnični support. Nas, ki smo pa imenovani in zaduženi za to, pa ne. Torej, očitno smo res kontaminirani, da nas ne želijo imeti zraven. Potem se pa sprašujemo seveda, kako zadeva nadaljuje. Mislim, kako se zadeva potem tudi izvaja.